prisrčen pozdrav na dobrodelnem koncertu za Alino v Globokem. Danes smo tukaj s plemenitim namenom in notranje zadovoljstvo čutim, ko opažam, da je dvorana polna. S tem dokazujemo, da ne pomagamo samo tistim od doma, udobno iz naslonjača, v daljnih deželah, ampak znamo prisluhniti tudi stiski soseda, sokrajana, znanca in mu nameniti svoj čas. Današnji koncert je namenjen zbiranju finančnih sredstev za malo Alino. Zaradi težav ob porodu njen razvoj napreduje drugače, kot se pričakuje, oziroma kot si želi vsak starš. Ampak Matej in Anita sta neomajna.
odločila sta se, da poiščeta različne medicinske možnosti in oblike zdravljenja, ki so primerne za deklico in da gresta nov dan z novim upanjem. Kajti upanje je tisto, ki nas v življenju vedno žene naprej, pa če je še tako težko. Danes ste ob vstopu v dvorano podarili denar. Vendar menim, da je enako pomembno kot imeti ali dobiti denar, dragoceno vedeti to, da so okoli tebe ljudje, ki te razumejo in podpirajo. Zato hvala vsakemu posebej, spoštovani obiskovalci, da svojo prisotnostjo izkazujete solidarnost in srčnost. Veseli smo tudi, da se je na naš klic po pomoči odzvalo veliko število donatorjev, sponzorjev, podpornikov, ki so kakorkoli že pred koncertom pomagali. Teh je toliko, da smo jih dali kar na projekcijo, saj bi mi branje vzelo preveč časa. Posebno veselje mi je, da danes lahko v dvorani pozdravim župana občine Brežice z ženo, gospoda Ivana Molana, ki zna prisluhniti svojim občanom, predvsem pa ljudem v stiski. Prijazen pozdrav namenjam gospe Renati Bronskole, generalni sekretarki Rdečega križa Slovenije. Zatem pozdravljam gospo Antonijo Zanjuk, predsednico območnega združenja Rdečega križa Brežice in sekretarko območnega združenja Rdečega križa Brežice, Metko Jarkovič. Zatem pozdravljam poslanca državnega zbora, gospoda Igorja Zorčiča. In občinske svetnike. Pozdrav namenjam tudi ravnateljici osnovne šole Globoko, gospe Roziki Vodopivec, in predsedniku krajevne skupnosti Globoko, gospodu Mihajlu Petančiču. Na oder vabim najprej našega župana, da nas osebno pozdravi in spregovori nekaj besed. Izvolite. Spoštovani vsi zbrani, spoštovani organizatorji prireditve, spoštovana Alina, njeni starši, spoštovani vsi, ki ste se udeležili, da danes na tej proslavi tudi nastopate. Sam osebno naj se seveda o tem najprej zahvalim organizatorjem, da so se odločili, da to organizirajo in seveda moram povedati, da tudi občina je z veseljem seveda tudi pripomogla k tej organizaciji. Me pa veseli, da smo danes dokazali, da v takih primerih se znamo združiti, tako Rdeči križ, organizacije šola in pa seveda tudi vsi ostali. Posebej pa seveda je najbolj pomembno, da ste tu vi, pa ne zaradi tega, da ste sredstva darovali, ampak predvsem zaradi tega, da ste podpora družini, kajti v takem primeru je najbolj pomembno, da imajo vsi upanje in seveda, da jih podpirajo. In jaz mislim, da današnji obisk predvsem dokazuje to, da stojimo z Alino, z njeno družino in da vsi želimo, da bi bilo čim prej seveda zdravljenje uspešno. Zato vsem vam hvala in seveda vesel sem, da sem župan v občini, ker imamo veliko ljudi, ki so pripravljeni marsikaj
narediti, skupiti skupaj za dobro dejanje. In današnje dobro dejanje je to, da zberemo sredstva za zdravljenje Aline. Hvala in lep dan. Gospod Malan, iskreno vam hvala za pozdrav in za te spodbudne besede. Besedi vabim še generalno sekretarko Rdečega križa Slovenije, da nam nameni nekaj besed. Dober večer oziroma dober dan želim vsem skupaj, spoštovani gostje, spoštovani predsednik krajevne skupnosti, predsednica krajevne organizacije Rdečega križa, celotno vodstvo Rdečega križa Brežice. Pozdravljam vas tako v svojem osebnem imenu, kot tudi v imenu našega predsednika Rdečega križa Slovenije, profesor dr. Dušana Kebra in vseh ljudi, ki delamo v Rdečem križu. Namreč Rdeči križ Slovenije se je tudi takoj odzval na prošnjo tako predsednice krajevne organizacije, še posebej predsednice in sekretarke območnega združenja gospe Zanjuk in gospe Jarkovič, in bo tudi krovna organizacija Rdečega križa v okviru sklada solidarnosti. To je tisti sklad, se veste, spoštovani vsi prisotni, ko kupimo poštno znamko v tednu solidarnosti in je tudi še znamka 17 centov Rdečega križa. Iz te kvote sklada bodo tudi posebna sredstva za spoštovano in drago Alino, spoštovana in draga starša, da bo deklica Alina zagotovo, ko bo prišlo v obdobje, bo zakorakala skupaj z nami in se poveselila in se z veseljem spomnila, da je bila osnovna šola globoko polna vseh ljudi, kot je tukaj narisano, dobrega srca. Ob tej priložnosti bi se res tudi sama zahvalila vsem za to dobroto, za to, da smo skupaj pristopili in pomagali, seveda tudi občini Brežice, gospodu županu, poslancu, vsem tistim, ki kakorkoli po svojih močeh pomagate, predvsem pa ne smemo pozabiti pridnih organizatorjev, od krajevne skupnosti Rdečega križa, gasilcev in vseh drugih, predvsem pa tudi nastopajočih, ki nas bodo vse skupaj danes tudi razveselili. V imenu Rdečega križa se vam še enkrat zahvaljujem, naj pa tudi poudarim, da bodo vsa sredstva, ki bodo nakazana na računu Rdečega križa, tudi v okviru posebne komisije za to, tudi transparentno porabljena za namen, kot je za deklico Alino. Zatorej hvala še enkrat in draga Alina, naše srce je s tabo in verjamem, da bo uspelo vsi načrti, ki so dani, da bo zdravje tisto prvo tudi v prihodnje. Srečno, Alina! Gospa Bronskole, tudi vam hvala za te prave besede. Toplo pozdravljam še družino Aline Kranjčič, ki je namenjen današnji dogodek, njihove sorodnike, prijatelje in znance. In končno, pozdrav namenjam tudi vsem nastopajočim. Teh vam posebej res ne bo potrebno podrobno predstavljati, saj so znani glasbeni ustvarjalci. Nekateri domačini, večinoma pa z naše bližnje okolice. Koncertnih listov nismo delali, smo varčevali. Imamo pa pripravljeno projekcijo in na njej sta ob nastopajočemu zapisana tudi naslova izvajanih pesmi. Torej, bom kratka. Uvodoma smo že slišali slovenski citrovski kvartet, ki ga sestavljajo 4 učitelji citer. Peter Napret, Janja Brlec, Tomaž Plahutnik in domačinka naša Anita Velšec. Pa jim prepuščam oder, da dokončajo začeto. Izvolite.
ansambla Brežiški fosarji. Ne bom nič govoril velik, bomo mi kar šli igrat. Počakaj, No, sam treba počakati, da naša voditeljica še kako besedo reče. Nisem več izklopljena, hvala. Jani, zate sem imela vprašanje, veš. Poznaš to dvorano, pa mi povej, kaj misliš, koliko je ljudi v njej. Ja, najprej dober dan, pa dobro večer, globoko. Jaz mislim, dvorana je polna, ne? Tam nekje do 350, pa verjetno je, ne? Ja, super, hvala, bravo. Torej, lepo število, ne? Kako? Lepo število pravim. Ja, normalno. Potem ti ne bo težko izbrati 2 prostovoljca. Ne bo težko, se je kar nekaj, ne? Kaj, se kdo javi, je tukaj pogumen. 2 ali 2 ali par. Nekdo, ki bo pomagal nam peti. Ne. No, dobro, pa ne bo petje. Ampak res 2 rabimo, no. Torej, za njiju imamo Kdo bi se posebno nalogo. javil, če je kdo pogumen tukaj? Ali moramo mi določiti? Pomagala bosta prešteti denar iz skrinjice, kateri so vaši prostovoljni prispevki. Torej, zato rabimo 2 prostovoljca. Evo, 2. Kar prosim, evo. gor. Kar pridite gor. V bistvu tole podobe, ne? Hvala lepa. Se obema zahvaljujem. Aha. Gospod Vilko Urek, prosim, če pridete nazaj. Hvala lepa, čas teče. Pejmo, ajde, gremo. Hvala. Bodite natančni. Joj, v globokem smo, Jani, da se veš, ne? Izvolite. No, ne, da počam prej sem rekel, sem vas pozdravil in samo ne bom dolgo vezal, samo enkrat bi še rekel, namenite si en res veliki aplavz, da ste obiskali današnjo prireditev v takem številu in podprli. Dobrota je pač v naših srcih še vedno doma. Prosim, zaploskajte se res spoštovati. Vračam se domov, v hišo pod goro, kjer smo kljub revščini vsi srečni še bili. V naši hišici so se tiši, po tisti skromnosti, ki več drugod je ni. Ko vrnem se domov, prijetno je toplo, odreže mama mi, kos kruha izdrži. Povračam mesto se, pa da mi hlebčka dva, da v mestu me vsak dan na dom spominja da. Zdaj na mizici diši kruh iz naše peči, na mladostne dni budi mi spomine vse dni. Vsak trenutek
jesen, vabi sadeš lebedi, na mojem vrtu je lepo, se od pomladi do jesen zvini, spomladi rože vse cveto, jeseni jablana zori, na mojem vrtu je lepo, nikjer drugi tako prijetno ni, vsi spočije dušo in telo, nabeno visi moči. Kada gre narobe vse, se odpravi na svoj vrt. Tisoč rož pozdravi me, trava je popisan vrt. Vse na gredicah želim narediti sinov cvet. Lepšega razdraga ni, kot je ta moj mali svet. Na mojem vrtu je lepo, vse od pomladi do jesenskih dni, spomladi rože vse cveto, jeseni jablana zori. Na mojem vrtu je lepo, nikjer drugje tako prijetno ni, tu si spočijem dušo in